kar je včeraj pomenilo korak nazaj, lahko danes predstavlja korak naprej. Vsaka pot lahko prinese tudi razočaranje, bolečino. V enem trenutku je vse na pladnju, če v naslednjem si lahko ponovno na začetku. Lahko se trudiš spreminjati svet okoli sebe, a uspelo ti bo le, če spremeniš svojo miselnost. Ni težko ustrajati, ko je vse v redu, ko gre vse kot po maslu. Pravi izziv je ustrajati, ko gre kaj narobe, ko si na tleh. Zmagovalec je tisti, ki ustraja. Tudi takrat, ko ne more več. Kakšna pa je tvoja odločitev? Odloči se. Aktiviraj se. Najdi pogum za nov začetek. Vedno znova. Ustrajaj vsak dan. Takrat se bo zgodilo. Vem, česa si želim in česa sem sposobna. Zato ustrajam.